Samo, če morda lahko komentirate današnji izid glasovanja glede nasprotnih predlogov o članih nadzornega sveta? Glejte, sej stvar je sorazmerno preprosta. Nihče od predlaganih kandidatov pač ni dobil ustrezne podpore, večinske podpore delničarjev. To seveda ne pomeni, da predlagani kandidati niso ali nimajo ustreznih referenc in sposobnosti za članstvo v nadzornem svetu Mercatorja, vendar razmerje sil med delničarji se je pač pokazalo takšno, da nihče ni dobil zadostne podpore. To pač ne pomeni, to pomeni, da je vprašanje oziroma mesto še naprej odprto in da bo pač ena prihodnih skupščin o tem odločala. No, jaz lahko še enkrat ponovim, da strani Vseslovenskega združenja malih delničarjev je bilo narejeno vse. Mi smo vsem delničarjem poslali pooblastila, zelo jasno predstavili predloge, jih argumentirali. Odziv je bil odličen, navkljub počitniškemu času, navkljub temu, da je bilo malo časa na razpolago, smo prejeli rekordno število pooblastil. Med njimi so 98% podprli edini nasprotni predlog, ki smo ga imeli, to je bil predlog za člana nadzornega sveta. S tem v zvezi seveda nismo bili uspešni, kot kaže, tudi zaradi tega, ker so bili glasovi razpršeni. Nam je žal, da ni prišlo do dogovora pred skupščino, vendarle pa so bili interesi drugih očitno preveč izključujoči in v tem smislu seveda je tista podpora, ki je bila dana v sklopu organiziranega zbiranja pooblastil Vseslovenskemu združenju malih delničarjev, pokazatelj sam zase, vendar pa ta predlog, torej 30% podpore na sami skupščini ni zadoščalo, glasovi so bili razpršeni in v tem smislu seveda je bila zamujena priložnost, da bi v tako pomembni družbi kot je Mercator lahko tudi ta lastniška struktura, torej struktura malih delničarjev, ki so vendarle pomembni lastniki v tej družbi, pridobila možnost soupravljanja, kar pa je tist nivo kulture upravljanja družb v razvitih ekonomijah. Nam je seveda po tej plati za to žal, vendarle pred nami je seveda še precej dela in tudi priložnost, na katerih bo do tega. Tovrstne napovedi so seveda precej nehvaležne in tukaj je dejavnikov kar nekaj, situacija je v tem smislu kompleksna in pokazalo se tudi na današnji skupščini, da je pravzaprav neko naprejšnjo napovedovanje težko. Tukaj so pomembno vlogo odigrali skladi, ki namesto, da bi se v tem smislu vzdržali glasovanja, so pač glasovali proti predlogom. Skratka, kar se tiče vašega vprašanja, v zvezi z Istrabenzom. Tudi v tem primeru smo bili izjemno uspešni z organiziranim zbiranjem pooblastil, vendar pa je tam seveda situacija po tej plati malo drugačna. Gre za enega pomembnega lastnika, torej Petrol, in v tem primeru seveda je lahko tisti glas malih delničarjev pomemben toliko, koliko lahko vpliva na izglasovanje in izvolitve, ki so vezane na 75% podporo na sami skupščini. V tem primeru seveda bo naš vpliv na to vsekakor pomemben in tudi prišel do izraza. To je vedno stvar ocene tega, kaj je možno in pa seveda pripravljenosti. Več kot jasno je, da se Vseslovensko združenje malih delničarjev sistematično loteva tega, da bi zagotovili možnost soupravljanja in nadzora družb, tudi sicer zanemarjeni strukturi malih delničarjev.